Hit Radio Center, Top Hit Novice. Dobar dan, z vami sam bivši lasnik frizure na Gobico. Ne znamo proti Srbu, ki se dela Francoza. Presenečeni boste, kaj je druga novica. Športni novinar šel niže od dna. Slovenski rokometaši so izgubili proti avtohtonemu Francozu Nikoli Karabatiču in njegovim sodržavljanom. Tako si zdaj želimo, da bi v tekmi za tretje mesto igrali proti Hrvaški. Obenem obljubljamo, da Hrvatom ne bomo več nagajali zaradi terana. Želimo le, da spoznajo pravo kakovost Vida Kavtičnika, najboljšega slovenskega veterana. Novinarji, prihodnost samostojnega podjetništva v Sloveniji so razkrili misterij leta. Končno je znano, kaj Melania počne z milijarderjem Donaldom Trumpom. Pomaga mu postati milijonar. Za konec pa še včerajšnji rokometni cenik. Pivo in čips 3 evre. Navijaški šal 15 evrov. Ko komentator Milovanovič o polčasu ne ve, zakaj so igralci šli v slačilnice, neprecenljivo. Hit Radio Center, Top Hit Novice. Ura je točno, minuto več kot pred eno minuto.